Danes gostite tri mlade umetnike. Kaj pomeni to za njih in kaj za galerijo? Za galerijo pomeni to vsakoletni dogodek. To je zaključek razstave Mladi vabljeni in danes razstavljajo za slovenski kulturni praznik nagrajenci iz lanske razstave in to je zdaj stalna oblika, že 8. leto teče, sodelovanja z mladimi likovnimi ustvarjalci, ki pač težko najdejo pot v galerije. In jim obetate? Mi jim pač na ta način ponujamo našo galerijo, jih vabimo tudi v naše vrste in jim omogočamo, da pač svojo mlado ustvarjalnost pokažejo publiki. Se pravi, odskočna deska za... Tako, naprej. Tako. Kakšni občutki vas nadajajo predstavi? Veselja, kljub temu, da je tako vreme. Kaj pa je to odskočna deska za naprej? Mislim, da je dobra vaja. Mislim, da je zelo pomembna vaja. In kaj bi svetovali svoje naslednike? Ne obupati, čim več delati, pa z veseljem delati.